Nedaleč stran od Herata, v deželi tisočerih bitk se na nalogo odpravljajo fantje polkovnika Roberta Glavaša. V resnici danes orožja ni bilo treba uporabiti zares, a vsak dan jih preizkusijo, vsak hip gre lahko za življenja. To je služba, kjer mora tudi šef s čelado v službo. Ni nekih strašnih napadov na koalicijske sile, ne? Se pa dogaja. Ne? Zakaj sploh silimo v tuje vojne, se sprašujemo doma. Tu pod Hindukušem takšnih dvomov ni. Vsi do zadnjega vojaka imajo pred očmi pomoč prebivalcem. Ti ne vedo, kaj je to mir. Da bi posameznem vasem oziroma Balabaluku kot mestu naredili nekaj vrtin, kar pomeni, da vode je, ampak ni pogojev, se pravi, nimajo sredstva, da bi tako vrtine naredili. Dostop do vode je prej izjema kot pravilo. Naš konvoj pride do vasi Zangalan. Navajeni so zahodnjakov, ti jim vedno pripeljejo vodo. Ja, vodo lahko se dobiš. Tujci in vojna sta tudi otroke naučila, da so odvisni od zunanje pomoči. Iskrenost malčkov tu kaže vse posledice vojne bede zadnjih 30 let. Najmanjši čelov niti nimajo. Že otroške nogavičke so tu luksus. Kasneje v relativnem zavetju baze polkovnik pokaže sliko bojišča. V glavnem delujemo v provinci Herat. Tu je že leta naše povestvo kontingentov, a bolj ko gremo proti jugu, bolj postane vroče. Z Herata, mimo Šindanda, skozi dolino Zirko. Smo prej imeli največ incidentov na tem področju. A ni tako enostavno, kot izgleda na zemljevidu. Najmanj tvegana pot je s helikopterjem. Polet do glavnine naših traja dobro uro. Do slovenskih vojakov v bazi Lajmbah v provinci Farao območju Balabaluk je moč priti na dva načina. Po cesti, ki je zadnje čase precej nevarna zaradi napadov upornikov, in pa po zraku. A tudi helikopterje talibani poskušajo čim večkrat sklatiti z neba. V divjini afganistanskega podeželja kamera na čeladi razkriva vsak dan slovenskega vojaka v vojni v Balabaluku. Tu so napadi skoraj vsakodnevni in vsaka patrulja je lahko zadnja. Tudi Minimi mora skozi delovati brezhibno. Le noč zagotavlja malo varnosti našim na cesti. Tomaž Kurdija poveljuje oklepnemu Humveeju. Koalicijske sile malo bolj vidimo po noč, kot pa, bom rekel, tlele tisti, ki nam hočejo slabo. Največ napadov se zgodi po dopoldanski molitvi, med 12. in 14. uro. Definitivno se stanje izboljšuje, ne? Kar pa ne pomeni, da je pa varno. A nihče si ne dela utvar. Po skoraj 32 letih vojne nihče tu ne zna živeti brez nevarnosti ali brez tujih vojakov. Ja, ne vem, 2014 mislim, da bomo mi še kar obstali tlele v Afganistanu. Saj to je moje osebno mišljenje. Zagotovo bomo zahodnjaki nekoč z oklepniki vred zapustili to slikovito deželo in odleteli domov. Tudi naši so tu pustili pečat. A v tej Sizifovi vojni ta ne more biti nič več kot le kaplja v krvavo afganistansko morje.